Spoštovane dame in gospodje, spet smo pri zgodbi ključ, ki jo bomo kar nadaljevali, kajti je ena ključna, oziroma ni ena ključna, je ključna, se opravičujem. Tukaj v kadru je bil viden dominikanski samostan na Ptuju, ki je bistven v tej zgodbi. Sedaj se vidi sončni park, kot sem danes že najavil. Junija potem pričnemo naslednjo fazo, se pravi projekt Tempelj Ptuj, ki bo dejansko prikazoval in tolmačil tisto spiritualno, holistično jedro tega mesta, ki z dejstvom, da je eno izmed najstarejših mest v Evropi, potem tudi pomeni, da je eno izmed najstarejših mest na svetu. In da naš projekt Tempelj Ptuj bo pokazal, zakaj je to mesto, ki sicer po nekem svojem fizičnem obsegu ni kaj prida veliko, je eno izmed najpomembnejših mest na svetu. Bo zelo zanimivo.